Pozdrav vsem, danes vam bomo predstavili podporno točko razlagamo.si in z nami profesor dr. Mitja Slavinec, dekan Fakultete za naravoslovje in matematiko iz Univerze v Mariboru. Lep pozdrav in hvala, da ste se nam pridružili. Lepo pozdravljeni, z veseljem. In namen te spletne platforme je prav to, da je žal ta epidemija izkazala neko potrebo po dodatnih izobraževalnih videih in ta spletna platforma prav to ponuja. In kdo so bili vsi pobudniki tega projekta? Ja, idejni oče projekta je prodekan na Fakulteti za naravoslovje in matematiko, profesor dr. Blaž Zmazek. Njemu pa so seveda hitro sledili mnogi drugi profesori, še bolj pomembno pa je, da tudi študentke in študenti. Ker je ta platforma, ki smo jo seveda potem hitro nadgradili tudi v po vzoru Wikipedije v edupedijo.si, je namenjena uporabnikom, učencem, dijakom, ki lahko tam potem najdejo vsebine, razlage, pomoč pri študiju na daljavo, ki jo pa nudijo naši študentje pod vodstvom profesorjev, predvsem tistih, ki skrbijo za izobraževanje bodočih učiteljev, torej naši didaktiki. Moram povedati, da res imamo zlate študente in to zmeraj rad izpostavim, kajti prav v teh trenutkih se je pokazal njihov odgovorni čut do svojega bodočega poslanstva in saj na začetku še sploh niso vedeli, da jim bo to lahko tudi priznano nekako pri njihovih študijskih obveznostih. Nihče namreč ni vedel, ali bodo lahko svoje prakse šli upravljati po klasični poti v predavalnice, učilnice ali pa ne. No in na koncu se je izkazalo, da so naredili bistveno, bistveno večje delo. Vse so pomagali tistim, ki so pomoč rabili v najbolj ključnem trenutku. In prav takrat je ta pomoč toliko več vredna. In super, in ko ste omenili, prav študentje so tudi tisti, ki prispevajo z vsebinami, oziroma bolj konkretno nudijo vam tudi ta individualni možen pogovor. In poleg tega na ta način tudi študentje krepijo te pedagoške veščine, ki jih tudi pri svojem bodočem delu bodo potrebovali. In to ne samo tiste klasične pedagoške veščine, ampak ker na naši fakulteti zasledujemo slogan, da ustvarjamo poklice prihodnosti, oni v bistvu so sedaj že pričeli kreirati pedagoške postopke, ki bodo uveljavljeni v prihodnosti. Jaz zmeraj poudarjam, da je treba vsako slabo stvar obrniti v nekaj dobrega in sedaj je prav gotovo dobro to, da imamo, smo bili prisiljeni, saj sicer jih ne bi imeli toliko, več izkušenj z učenjem, študijem nadaljavo in že na samem začetku sem vsem našim profesorcem in profesorjem svetoval, da naj ob izvajanju študija nadaljavo detektirajo tudi tiste stvari, ki jim lahko kasneje prav pridejo pri klasičnem študiju. In na začetku, kajti na začetku smo na fakulteti hibridno ali pa v živo izvajali predavanja, prioriteto pa dali vajam. Fakulteta za naravoslovje in matematiko seveda temelji na mnogih vajah, ki jih morajo študentke in študenti tam dejansko opraviti. Smo prav te izkušnje s pridom lahko izkoristili in naj povem, cela nova generacija študentov, ki so se sedaj vpisali, brucki in brucov, se je takoj pridružila pobudi in platformi. In na tej spletni platformi imamo lahko rečemo dva predalčka, enega za učitelje in enega za učence in dijake. In mislim, da je dodana vrednost prav temu, da so vsi obvezni predmeti vključeni v gradiva, je tako? Ja, torej naravoslovje, matematika, tehnika, seveda toliko bolj, ker na naši fakulteti se te vsebine najbolj tudi podrobno izvajajo. Seveda pa sta se pridružili tudi obe fakulteti, ki delujemo pod isto streho, pedagoška fakulteta in filozofska fakulteta, ki sta prav tako z svojimi kadri prispevali pomembne vsebine na njihovih področjih. In tako imamo sedaj pokrito res vse predmete, ki se poučujejo v osnovnih in srednjih šolah, kar se nam zdi toliko bolj pomembno. Seveda pa je verjetno narava šole taka, da pa je prav prvo naštetih, torej naravoslovno, matematično-tehničnih vsebin največ in tudi namenoma smo temu dajali tudi največ poudarka.
Treba se je zavedati, da je to platforma, ki goji obrnjeno učilnico, kot se temu pravi. In naš cilj je učenje z razumevanjem. Ne samo, da se naučijo, ampak učenje z razumevanjem. In prav ti filmčki, skoraj tisoč jih je sedaj že teh 200 študentov in njihovih mentorjev ustvarilo, so osnovni temelj k temu, da bodo dobili tisto razumevanje, katerega se sedaj zaradi tega, ker je samih predavanj v učilnicah in predavalnicah manj, seveda tudi ta primanjkljaj in tega so manj dobili. Pa še eno pomembno stvar na tem mestu zmeraj izpostavljamo. Nimajo vsi enakih možnosti za učenje in študij na daljavo. In prav zaradi tega mi seveda s to platformo te razlike bistveno zmanjšamo. Če je več kot en učenec, dijak v gospodinstvu, pa računalnik samo eden, potem se seveda z lahkoto tudi dogovorita, kdaj kdo gleda, kajte na razlagamo.si so vse vsebine brezplačno dostopne kdajkoli. In vsak se lahko odloči, se odloči, kdaj je pogledal. In najbolj pomembno se jim pa seveda zdi, da smo ustvarili tudi ta čut solidarnosti in vsi študente, vsi učitelji, zaposleni, profesorji, vse to počnemo na, kako se pravi, etičen pogon, torej popolnoma prostovoljno. To je hvale vredno vsekakor. Kaj pa lahko učitelji pridobijo z te spletne platforme, ker tudi za njih je en poseben segment? Vsak je bil povabljen, da nekateri imajo že nekaj izdelano ali pa da sami izdelajo kakšne vsebine, ki so jim morda še posebej pri srcu, ki so jih zelo dobro vedeli predstaviti svojim dijakom ali učencem. In to je potem odprto tudi vsem drugim kolegom. Tako da učitelji dobijo izkušnjo z pripravo takšnih vsebin in hkrati seveda lahko po celotnem portalu poiščejo, kar bi bilo njim koristno. In zelo nas veseli, da je tudi ta segment platforme dosegel svoj cilj, kajti opažamo, da je izmenjal zelo veliko. Naj samo povem, da je bilo preko 200 tisoč kontaktov, kar je res velika številka. Ja, kot ste sami omenili, okoli 1000 video razlag, preko 200 tisoč ogledov, to vsekakor priča, da je to dobra praksa, neke platforme, izobraževanje na daljavo. Vsi si sicer upamo, da bo epidemije čim prej konec in da bo to izobraževanje na daljavo se ponovno spet vzpostavilo v neko redno šolsko delo. Kaj pa potem naprej? Predlagate oziroma imate na črtu, da boste to nadgradili, nadaljevali? Se to, kar zdaj živi, je v bistvu že 2.0, če se v digitalnem jeziku izražava, kaj te platforma je zaživela le teden dni po zaprtju šol. Res smo se organizirali brez kakršnega koli čakanja pomoči, razpisov, prijav ali kaj takega. Z prej omenjenim Blažem, idejnim očetom, smo se sedla in sem rekel, nekaj naredimo, pokažemo, pa gremo. Ne? Veseli nas, da so potem tudi odločevalci ministrstvo in pa Zavod za šolstvo prepoznali pomen in korist naše platforme in nam pomagali pri distribuciji vsebin. No, počitnic pa seveda nismo nekako pustili neaktivnih in smo organizirali tudi konferenco, takrat smo lahko celo v živo naredili, kjer so sodelujoče, predvsem učitelji, pa tudi študentje, predstavili svoje izkušnje in smo tam tudi zastavili, kako naprej, kako nadaljevati. Prej sem omenil, da platforma deluje tudi na spletnem naslovu edupedia.si. Takoj smo z tem namenom seveda tudi štartali, kajti škoda bi bilo, da te stvari, ki so koristne tudi, ko pouk lahko poteka v živo, tukaj zamrle, kajti ustvarjamo res eno bazo, knjižnico edukativnih vsebin. In sedaj smo v začetni fazi tudi internacionalizacije, potrudili se bomo, da bodo na začetku seveda v nastrojni način te stvari prevedene tudi v angleščino, pa še kakšne druge jezike in s tem ne samo, da mi ponudimo še komu drugemu, ampak seveda, da ustvarimo tudi širši krog tistih, ki se temu lahko pridružijo. Torej, en primer dobre prakse,
ki je takoj na začetku imel še širše ambicije in s tem seveda zdaj nadaljujemo. Super. In lahko rečeva, da so tudi drugi učitelji iz srednji šoli, zdaj iz drugih fakultet in študenti vabljeni, da prispevajo k vsebinam na razlagam.si. Več kot vabljeni, seveda zelo dobrodošli in še toliko bolj dobrodošli tudi z kakšnimi njihovimi nasveti, ker te platforma je namenjena za prakso in zaradi tega so nam prav vse povratne informacije z terena, z prakse toliko bolj dobrodošle in le tako jo lahko izboljšamo in le tako jo seveda lahko tudi nadgrajujemo in res me veseli, da imamo sedaj to ekipo, profesorica Alenka Lipovec in Igor Pesek so v tem ožjem, kako bom rekel, generalštabu, ki skrbijo, spodbujajo in seveda tudi motivirajo vse svoje kolegice in kolege, ki se ukvarjajo z, profesionalno ukvarjajo z poučevanjem, z didaktiko. In veseli me tudi ocena, ko so študente ocenili kot profesionalne, kajti res skrbimo, da se pri tem naučijo tistih stvari in da jih od sebe dajo kakovostne, zanesljive, kar je zelo pomembno za vsakega, še toliko bolj pa za bodoče profesorje. In pa moja ocena je že prej bila povedana, da so res zlati, ki izkazujejo na ta način svojo družbeno odgovornost in lahko smo ponosni na svoje študente in to je prav gotovo spet en test, ker te, z kakšnega testa je nekdo se pokaže, ko ni vse vredno. V vojnah se generali krepijo in ustvarjajo. Ne? Zdaj prav gotovo je situacija, ko ni vse vredno, ko ni vse idealno in ima vsak svoje skrbi, pa kljub temu najdejo čas in voljo za pomoč drugim. Se popolnoma strinjam in tako učitelji in profesori so tisti, ki gradite vrednote in znanja bodočih aktivnih državljanov in idealno je, da so študentje tudi vpeti v to dogajanje in hkrati doprinašajo k vsebinami in tudi za sebe gradijo svoje veščine in pedagoška znanja in didaktična znanja, če lahko temu rečeva. Sma dr. Slavine, če pozabila kaj izpostaviti? Jaz mislim, da sva naredila lep pogovor, seveda boste vi odlično povabili k uporabi in sodelovanju. Toliko bolj uporabno bo, koliko več kolegov se bo vsemu temu pridružilo in vabimo pa tudi kakšne iste srednje šolce, da prav tako prispevajo svoje stvari. To so seveda naši bodoči študenti. Super. In slišali ste od dr. Slavinca, razlagamo.si je spletna platforma, ki je namenjena vam, dragi osnovnošolci in srednješolci, zato brezplačna poraba dodatne razlage za vaše bodoče znanje. Izkoristite priložnost, ostanite še naprej z nami, kajti sledil bo kratek napovednik in pregled te spletne strani. Mami, ne gre mi matematika. Ni problema, imam rešitev zate. Pojdiva na spletno stran razlagamo.si. Na portalu najdeš interaktivna gradiva za vse predmete v osnovnih in v srednjih šolah. In tukaj ti štirje sestavljajo plašč. Še zmeraj imam problem pri eni nalogi. Aha, no, bova prosila študente, da ti pomagajo. Super, sedaj razumem. Če potrebuješ pomoč tudi ti, obišči razlagamo.si.